Pozdravljeni v podcastu iz Centra Gol. Oddaja je namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. V oddaji bomo v center postavljali goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da spoznate vse, kar nogomet ponuja. Vaš gostitelj sem Igor Fenko in center današnje oddaje je Mitja Lotrič. V Sloveniji je igral za Muro, Koper, Rudar Celje, Rudar Velenje, v tujini je igral na Cipru, Nemčiji in sedaj ponovno. Pozdravljen, Mitja. Kovčke imaš spakirane, ba je? Lep pozdrav. Po resnici povedano, ni še nič spakiran, tako da uživam še zadnje dni doma in verjetno bom to pakiral kar v soboto zjutraj, ker zdaj že približno vem, kako te stvari grejo in ne rabim kaj dosti časa. Kam potuješ, daj nam povej. Trenutno je nova destinacija Izrael. Se že veselim, da grem in komaj čakam, da se vse skupaj začne. Okay. Seveda, pozdravljeni vsi poslušalci, ponovno vas vabim, da nas poiščete in sledite na Facebooku, Instagramu in YouTubeu, kjer bomo veseli tudi vaših komentarjev. Na YouTube strani imamo oddajo razdeljeno v poglavja, tako da tisti, ko vas zanima samo določen del pogovora, ki ga ima z Mitjem danes upravlja, ga lahko tudi poiščete v tem timestampu. V glavnem še vabilo za našo spletno stran www.centraogol.com, kjer pa poskušamo tudi kakšne vsebine, ki jih ne uspemo spraviti v oddajo, objaviti ali vam predstaviti mogoče tudi kako oddajo malce drugače. Tako da mi dva gremo v oddajo. Mitja, kak napor ti predstavlja tole iti v tujino, da prvo to te vprašam? V resnici povedano, tako kot sem že prej rekel, sem zdaj že vajen teh stvari, če tu v Sloveniji igraš, vseeno moraš iti od doma in zdaj sem se nekako že navadil, sicer pa tudi sam pravim, da dokler igraš nogomet, ti je življenje v kovčku, tako da. Kje v kovčku, pol si na nekem visokem nivoju, ali kaj? Kaj češ, v kovčku, pravim, ko sem bil na Cipru, se spomnim, da sem stvari kar nekaj časa v kovčku. Ker sem šel prvič v tujino in nisem vedel, da bom šel spet nazaj domov in ker sem bil prvič takrat v tujini, sem samo čakal, da bo spet prišla dan, da grem domov. Ampak zdaj sem že toliko starejši in pravim, ne predstavljam mi nobenega napora, ampak se veselim. Je to del pač tvoje službe in tako je? Vsekakor je. Ok, dajmo midva iti tako malo od začetka, kaj vse si ti mogel početi, da si prišel na nivo, da lahko potuješ pa igraš v tujini na nivoju, kjer ga igraš, ker zdaj greš ponovno v prvo ligo. Ne najlažjo verjetno pričakuješ, da bo tudi malo težja, ko je slovenska liga, ali ne? Ne, sigurno pričakujem, da je težja. Sicer sem že vajen, pravim, tudi ciprska liga je verjetno na višjem nivoju od slovenske, predvsem zaradi tega, ker je veliko tujcev in to ligo dviguje na dosti višji nivo. Seveda pa tudi v nemški ligi, ko sem bil, sam mislim, da je druga nemška liga med top 10 ligami na svetu in sem vesel, da sem lahko igral v drugi nemški ligi konec koncev proti res dobrim ekipam. Mogoče se malo mi je žal mogoče, ker ni bilo gledalcev. Ko zdaj gledam tekme po televiziji, je res skoraj vsaka tekma po 30-40 tisoč in tega mi je malo žal, ker sem bil v času korone in so bili stadioni prazni, vse je bilo zaprto, tako da večino časa sem bil zaprti doma, ampak zdaj spet prišla nova priložnost in koliko sem gledal tudi za Izrael, so stadioni polni, sploh ko so kakšni derbiji, so napolnjeni do zadnjega kotička in se že veselim, da bom spet igral pred polnimi tribunami, ker kot vemo v slovenski ligi redko kateri klub take navijače, razen Maribora in Mure, ne vem, če še kdo drugi lahko napolni stadion v Sloveniji. Da ima to konstantno navijaško podporo s tribune. Ok, ampak še enkrat, kje si ti začel pot, da si prišel na ta nivo? Kje je tvoj začetek? Lahko rečem, da sem nogomet začel dokaj pozno igrati. Pri 13 letih se mi zdi, da sem, oziroma pri 14 letih sem res začel s tistimi pravimi treningi, ko sem pristopil k Muri, vse ostalo je bilo tam na eni vasi,
ker sem obiskoval tudi šolo v Puconcih, sicer tam sem začel pri 10 letih občasno hoditi na treninge, koliko je bilo časa, ker sem po drugi strani še ping-pong treniral, pa enkrat sem šel na trening hokeja na travi, tako da ja, predtem je bilo kar nekaj zanimivih poskusov v športu, ampak ja, potem na koncu sem se nekako našel v fuzbalu in ja, zaenkrat mislim, da mi dobro uspeva. Pa kaj, ti si sam šel potem v Muro ali so tebe našli in te je nekdo pač povabil, pridi k nam v Mursko Soboto? V bistvu se mi zdi, da je bil neki turnir po zimi v telovadnici in takrat je trener Dominik Kovačič, ki je zdaj se mi zdi vodja nogometne šole v Murski Soboti, me je poklical, če bi se rad pridružil Muri in ja, takrat sem se z veseljem udeležil tega vabila in takrat naprej se je začela moja profesionalna pot. Koliko si ti doživel, rečemo, razliko, če se spomniš tega prestopa, tega, da priješ v neko zelo resno organizirano delo ali pa skupino trenažno napram tizmu, kar si prej imel? A te je to dodatno motiviralo, si bil bolj zainteresiran potem za delo ali si se na začetku kaj prestrašil? Ne, jaz sem že takrat vedel, ko smo v telovadnici igrali, čeprav sem igral za Puconce, smo tudi dosti večje ekipe od nas premagovali, tudi Erik Janža je z mano igral takrat v tisti selekciji, tako da sva nekako skupaj, se mi zdi, istočasno pristopila k Muri takrat, sicer je on 1 leto starejši, ampak jaz sem šla, meni se zdi, da isto leto. Ni mi nekako predstavljalo to nekega težjega, da bi se nekako težje navadil na to, komaj sem čakal, da se začnejo treningi, da je vse to bilo malo bolj resno, je pa mogoče predstavljalo nekaj težav, ker je istočasno moj brat šel z mano in ker je bil eno leto mlajši, je bil on pri U12 in nismo imeli istočasno treninge in tako da tu je veliko mama takrat trpela, ko je mogla voditi enega, pa za 2 uri spet drugega na trening in ja, po zimi je bilo še to toliko težje, dosti krat mogoče mama ni mogla priti po naju, pa en čakal zunaj po 1 uro na mrazu, tako da ja, so bile kar dogodivščine, ampak na koncu smo tudi to preživeli. Ampak vztrajnost je tista ključna, verjetno pol pri vsem skupaj. Ja, saj ne samo pri nogometu, verjamem, da če si vztrajen, tudi na splošno življenje lahko dosežeš velike stvari in ja, to je neko vodilo moje. Zdaj, midva smo pred oddajo že pogovarjala vse, ne, pa zdaj verjetno dostikrat si slišal iz teh krogov, pa da še enkrat to povem, ne, pri U15 si imel ravno tako brado, ko imaš zdaj. Ja, to bi res veliko ljudi pravi, tudi jaz, ko gledam slike, da zdaj, ja, mislim, da pri 14, potem pa zdaj pogledam nekoga pri 30, pa mogoče še zdaj nimajo brade, tako da Jaz mislim, da si bil takrat, ko si ti bil U15 ravno trener, po moje v Celju nekje, isto U15 in to se pač res spomnim, ne, prijemo gor, pa kdo je zdaj to, kaj to šverca te Mura, veš. Ja, edino, isto sem bil mali takrat, ko sem zdaj, tako da, to je pa ostalo. To je pa ni šlo, ostalo. da bi še kaj zraslo. Ampak dober, pri U15 si še bil kar dost fizično si pariral svojim vrstnikom. Kasneje pri kadetih pa pri mladincih se je pa ta razlika verjetno začela bolj poznati, ne? Koliko si se ti spopadal z tem delom? Ja, jaz osebno mislim, da mi je dosti nagajala takrat poškodba kolena. Pri 14 letih smo šli v Prevalje na neki turnir po zimi in sem si poškodoval koleno in takrat mislim, da 5 mesecev nisem igral nogometa in ja, jaz mislim, da je to zelo vplivalo na kariero oziroma na takratni potek kariere. Vseeno ni fajn, ko se ti tako hitro zgodi nekaj takega. Drugo je, če mogoče počivaš, ne vem, 1 mesec ali pa 2 tedna se lahko vrneš nazaj, takrat je bilo to 5 mesecev in vsi vemo, kako je to v Sloveniji, če ne igraš oziroma če nisi pri članih, je še toliko težje se vrniti nazaj, nimaš nobenega, da bi ti pomagal z rehabilitacijo oziroma z nekimi treningi, prepuščen sem bil sam sebi, tako da ja, če bi v tistih časih imel pri sebi koga, da res dela s tabo non-stop, bi bilo veliko lažje.
Ja. Ampak v tem obdobju vsem ti si bil že potem, ko govorimo, mogoče kako leto kasneje, ne? Kadeti si že bil selekcioniran takoj v reprezentanco in ti si reprezentant bil ves čas praktično, se pravi U21 standardno, imaš tudi nekaj nastopov za B reprezentanco, na A si že tudi bil na zborih, žal nima še nastopa, ne? Upajmo, da se to tudi zgodi v naslednjih letih. Ampak kdaj si ti, rečemo, potem vsem začutil, da bi pa lahko, ne vem, ti šel v nek profesionalni nogomet, pa kaj je to pomenilo zate potem, ne vem, v načinu razmišljanja, pristop do trenažnega procesa, ali si pač funkcioniral, uživam v tem, kar je? Ne, mislim, profesionalno tako sem začutil, ko sem bil prvi strelec v 14 ligi in ko smo bili državni prvaki. Takrat sem vedel, da lahko dosti narediš z voljo oziroma z trdim delom. Na srečo je tudi takrat, če lahko rečem na srečo, je Mura bila takrat v drugi ligi in kadetov in mladincev sploh, kadetskih in mladinskih tekem sploh dosti nisem igral, ampak smo bili takoj priključeni prvi ekipi, ker kot vemo, takrat v Murski ni bilo denarja in si nekako niso mogli privoščiti kakšnih starejših igralcev, katere bi mogli plačevati in so potem nas mlajše dali v prvo ekipo, tako isto takrat Erik, skupaj z mano šel, Janža sva res imela dosti skupnega in ja, tako kot sem dejal, pri 14 letih oziroma pri 15 letih se mi zdi, da sem že bil na treningu s prvo ekipo. Mislim, da je bil Primož Gliha trener takrat in ja, ko si to videl, vsak otrok pri 15 si sigurno želi, da bo in nekoč igral za člane, sploh pa v Murski Soboti, ko vsi vemo, kakšni so bili takrat navijači oziroma kakšni so navijači in ja, jaz sem vedel, da me sigurno čaka dobra pot. Čuj, se spomniš, koliko golov si dal prvi 15 tisto sezono? Mislim, da je bilo 33, nekaj takega. Res je. Vem pa, da nisem igral 4 mesece ali nekaj takega. Na koncu zadnji 2 tekmi sem mogel loviti enega Tole, iz če bi Bistrice. preračunali na strelsko, na minute, koliko si delal, je bilo to vsake 20 minut, da si dal menda gol. Ja, je bila res dobra sezona, ampak pravim, pol leta oziroma 4 mesece sem zdi, da nisem takrat igral. Sem zadnji 2 tekmi, 3 tekme lovil enega iz Bistrice, mislim, da je bil Bošković. Skupaj sva imela sicer 33 golov. Ampak je pa zanimivo to, da ko gledaš tako, ko si rekel, ne, zelo hitro sem bil priključen članom, klubi, ko so takole v nekem finančni stiski ali pa ko ne morejo plačevati starejših izkušenih igralcev, je to ena zelo lepa priložnost za mlade igralce. Ti si zagotovo to dober izkoristil. Ampak vseeno, koliko si se pa rečemo, kako so gledali, takrat vi ste igrali takrat drugo ligo, ne? Ja, druga liga. Kak je bil ta občutek, ko ne vem, si prišel ti kot kadet na igrišče gor, pa so te oni člani od 30 let lomili in lovili po igrišču? Čeprav meni se tako zdi, pač ne rad govorim dosti o sebi na splošno, ampak meni se je že takrat zdelo, da lahko pariram z njim oziroma da sem večine bi lahko rekel takrat boljši v drugi ligi. Pri 15-16 pravim sem dal nekaj golov v drugi ligi in ja, meni se je že takrat zdelo, da sem bil dosti hiter in ne vem, nekako sem užival v tistem momentu pri Muri z to mlado ekipo in tudi dobro smo igrali in mislim, da je bilo takrat tudi v tisti sezoni smo končali 4. in smo kar iz 4. mesta šli v prvo ligo, ker noben v tistih časih ni hotel iti v prvo ligo, tako da ja, mi smo tam uživali, mladi fanti skupaj in to se je živalo. Nismo dobili nič denarja, ni bilo nič plača, ampak takrat ne gledaš na denar, ne gledaš na nič, gledaš samo na to, da boš igral, užival in čim več treniral in vse drugo bo prišlo pozneje. Si pa vedno igral ti kot ofenzivni igralec, se pravi večinoma, tudi ko pogledamo, ne vem, na internetu te statistike, večinoma zgoraj desno ali malo za špico ali pa včasih tudi na vrhu gor, ne. Zdaj, v zadnjem obdobju so te pa devali tudi na levo stran, ne? Ja, vse sem že igral, če lahko vem, samo še v obrambi. Dobro, do tega smo rekli, bomo še prišla malo, ne.
Ampak vsem, v štartu si večinoma vsem ti igral zgoraj desno. Si pa desničar, ne? Ja. Kako si se ti počutil kot desničar na desni strani? Je to te odgovarjalo? Ker desničari imajo dosti težav z desne strani direkt v gol iti, ne? Te pa, kot kaže, to ni predstavljala. Si naštudiral kak poseben dribling? Ne, predvsem tak sem bil tudi, če sem igral desno, sem se nekako sredino notri izvlačil, tako da mi ni bil problem. Nisem bil toliko linijski igralec, kot bi temu rekel, vedno sem raje bil notri v sredini in imel žogo in mogoče tudi zaradi tega potem trenerji videli, da je nekako lažje igrati v sredini oziroma da se boljše znajdem v sredini, ker na koncu, če igraš, če rečemo temu wingerja, pa pridem not v sredino, tam je že en igralec in delaš gužve en drugemu, ne, tako da. Ja, meni osebno najbolj paše na polšpici in je pa mogoče neka prednost, če lahko tudi vse ostale pozicije igraš, ne vem. Zagotovo, ampak saj pravim, to bi jaz pol mogoče tam, ko bomo prišla malo do Celja noter, bi se malo pogovarjala, ker tam se mi zdi, da si v enem obdobju imel ali več svobode, ali pa sta imela z Dušanom malo dogovorjeno, da si na večjih igralnih mestih. Ampak reč mi, v tem obdobju, kako si ti gledal na starejše, si imel kakšne posebne idole, glede na vse skupaj, glede na to, da pač jaz se te potem, se pravi, sploh v teh mlajših kategorijah, kar si pač igral od še kadetov, ne, se zelo spomne, ne, da trenerji so te imeli ves čas nekje v zobeh, ne, a Lotrič igra ali ne igra, a bo igral ali ne bo igral, kaj to pomeni za nas, a ga bomo podvajali ali ga ne bomo podvajali, ne. Si imel kaj posebej tako idole, pa kako si to sam doživljal, ta mogoče malo pritisk v tej mlajši kategoriji? Ne, nikoli nisem imel tak nekega idola, da bi res od njega se učil oziroma da tak ekstra dosti gledal, pač. Je pa bilo v tistih časih tudi malo drugače, se mi zdi, da so starejši igralci, kot so takrat bili, ne vem, Šlaj je bil takrat pri članih, pa Fabi, Cipot, se mi zdi, da je dosti bolj bilo resno, bolj si spoštoval starejše igralce, kot pa zdaj v teh časih, ko mlajši pridejo na trening in so kar oni gazde, takrat se spomnim, da tega ni bilo nič. Ja, res je bil, ni bilo toliko zajebancije, koliko je zdaj mogoče na igrišču. Cel čas si mogel biti resen, ker čim si se nekaj malo zajebaval, čim nekaj tak brez zajebancije, še kakva klofuta prišla s kakve strani. Tudi dosti krat nisi smel notri v kako sobo od fizioterapeuta, ker so rekli, kaj boš ticel notri, ker premladi si, kao nad 21 ali nad 22 lahko ti notri hodi, tako. Ja, je bilo kar dogodivšče. Ampak ti nisi prvi igralec zdaj, ko govorimo o teh igralcih, ki ste v zrelem obdobju, ne, ko govorite o tem, da je to spoštovanje ali pa, ne vem, zanimanje mlajšega igralca, kaj starejši dela, kaj počne, zakaj tako počne, kje je ključ do nekega uspeha, ne, da je ta bariera zelo padla nekje vmes, ne. Strinja se s tem sigurno, ja, da pravi ni več isto, kot je bilo takrat, tako kot sem že prej navedel neke razloge. Isto je zdaj, oziroma zdaj ni več tako, ne, to hočem povedati, mlajši igralci si dosti več dovolijo. Tako da boš mogel Jaz tudi nekako se ne ušesa strinjam s narediti tem, kaj, jaz bi še vseeno moraš, ne vem, starejši igralec je dal nekako skozi neko spoštovanje oziroma neka avtoriteta mora vseeno biti. Če je tako, da se boš mogel kdaj razjeziti, pa komu malo ušesa narediti, ali kaj? Jaz s tem nimam problemov, jaz to brez problema naredim, sicer potem po treningu mi je mogoče žal, ker so taki po treningu taki čustveni, če bi rekel, ja, na igrišču pa, ne vem, verjetno svojega brata ne bi šparil, ampak po treningu, ne vem, če bi komu rekel nekaj grdega, bi prišel zvečer po treningu domov in bi se počutil ne slabo, ampak neprijetno in bi sigurno temu igralcu, ne vem, naslednji dan na treningu rekel, pardon, to je bilo vse v žaru borbe oziroma v elementu, no, če bi lahko tako rekel. Pa moram te vprašati, da se pravi, po tem, ko si ti U15 bil prvi strelc, a je bilo že takrat, rečemo, kako zanimanje ali pa povabila kakih drugih klubov zate, da bi prestopil, ne vem, Maribor ali pa kaj podobnega? Ne, tako da bi bilo nekaj res uradnega, vsaj jaz ne vem, da bi kaj bilo, je pa bilo take probe, pa tega je bilo kar nekaj, ampak to vsi vemo, kaj te probe v mlađih letih pomenijo in
Še enkrat več, jaz mislim, da nekako se ne strinjam s tem, da če greš prehitro nekam v tujino, sploh 16-17 let star, ker ko prideš v tujino, tam je 100 takih igralcev in dosti težje in moraš se znati, tako da. Jaz osebno še vseeno mislim, da moraš iti ven, ko si zrel v glavi oziroma ko si pripravljen na ta korak. Ampak zakaj si pa ti vseeno potem zapustil Mursko takrat? V tistih časih, to misliš za Koper? Ja. Ja, predvsem je bilo, jaz sem tudi že bil takrat 16 let, vseeno sem, ponudili so mi prvo profesionalno pogodbo v Muri, pa ni bilo plač po 10 mesecev nekateri igralci, čeprav jaz sem igral brezplačno. Nekateri igralci niso dobili po 10 mesecev plač in vedno se je, da bo prej slej temu prišel konec in pol se je res zgodilo, mislim, da naslednjo sezono je Mura propadla. Tako da jaz še vseeno pravim, da je to bila dobra odločitev v tistih časih. Kopru sem preživel tudi 4 sezone, se mi zdi, igral v evropske tekme. Sicer je spet prišla poškodba v Kopru v nepravem času. Ampak ja, to je sestavni del nogometa. Ok, ampak ti si, se pravi, v Koper si šel kot mladinec? Pri 16 je. Še kot kadet v bistvu? Še kot kadet, ja. Ker jaz sem pač tu gledal, ne, da ti nisem pač čisto povezoval, mladinsko ligo si še, za mladince si še odigral eno tekmo v sezoni 11-12, ne? V Muri, ja. Samo pravi, to pa večinoma za člane prvo ligo, ne? Tam imaš 26 nastopov. Ampak v Kopru pa si bil samo še potem pri članih, niti ene tekme nimaš več za mladince odigrane. Ne, ni bilo nič. Pri mladincih nič, ja. Takrat pravim pri članih. Priprave so bile izjemne, sam se spomnim, da sem prestopil, je bilo, ne vem, 6-7 tekem, Bračuna mi je bil trener. 6-7 prijateljskih tekem je res bilo ekstra, ne. Vsaki tekmi sem dal gol oziroma 2, tako da sem si mislil, to pa zdaj bilo top. Potem pa na zadnji prijateljski tekmi oziroma predzadnji, naslednja bi mogla biti Inter, se prav spomnim. Smo igrali v Vinkovcih, v Slavoniji, neki se mi zdi. In zadnje 10 minut do konca tekme mi vodimo 3-0, jaz pa hočem se dokazati trenerju in laufam z enim igralcem nazaj in kliznem. Ja, takrat sem si še enkrat poškodoval koleno in ja, takrat je bilo še dosti hujše, ampak takrat mi je res bilo težko, ker smo igrali proti Interju in vem, da Inter takrat se je na tisti tekmi igral z res dobro ekipo in tega je me malo žal, da nisi take tekme odigral, ker nikoli ne veš, kaj bi na taki tekmi lahko pokazal, predvsem pa zaradi tega, ker sem res bil takrat v dobri formi. Ja, na taki tekmi pač ti uspe včasih tudi samo ena dobra poteza. Vse to pravi, ne, nikoli ne veš, lahko bi bila slaba tekma, lahko pa ne vem. Mislim, da se je po tisti tekmi celo Barišić je namesto mene igral in meni se zdi, da je celo Barišić po tisti tekmi prestopil v tujino. Mislim, da je celo tako. Maksa smo pa zdaj dali ven, ne, si videl. Ja, mislim, da je nekako tako, da je malo po tistem potem šel v Italiji. Ja, kakšne vrste poškodbe si ti imel to s kolenom? Da nam malo več mogoče poveš. V bistvu je bil sam meniskos, non-stop sam meniskos, tako da nikoli nisem imel vezi poškodovane, nič drugega, ja moram potrkati kar tudi v mizi. Ja, pa kaj, meniskos je bil počen? Prvič je bil počen, jaz grem na operacijo in Murski me seveda operirajo in doktor reče, ja, ti si 14 let star, mi bomo zdaj to šivali, ampak moraš se zavedati, da ti bo to prerasle spet enkrat šel. Ja, okay, in pol je to v Kopru bilo še enkrat. Ok, super, mine 2-3 leta, nekaj takega in ja, spet je šlo koleno in prav spomnim se, kako mi je bilo slabo takrat. Rudonja me je vozil naslednji dan takoj iz Slavonije v Izolo v bolnico na operacijo. Zrihtamo mi operacijo tisti večer, naslednji dan grem domov. Jaz pridem domov in mene še vedno boli koleno. Mine treningi, začnem jaz treningi po enem mesecu, kao po meniskosu lahko začneš igrati, to vsi pravijo, ne. Meni mine en mesec, jaz govorim, boli me koleno, nekaj ni ok, oni vsi meni tam v Kopru, Rudonja predvsem. Kako te boli koleno, če smo naredili operacijo?
Ne vem, boli me koleno, ne, dajte me še na neki pregled. Potem sem pa šel v Valdoltru do Ambrožiča. In ja, on pa, ko je videl slike, oziroma to se je samo križil, kako da ti zdaj dela to operacijo. Takoj moramo zrihtati na novo vse. In ja, takrat se spomnim, da ko mi je pa Ambrožič to delo, pol je pa še nekaj malo prostanca bilo, ker je že bil obrabljen po tolkem času, ne, in ja, takrat pa več kot 1 leto nisem igral, tako da v Kopru začetek 1 leta je bil katastrofalen. Ampak ti si, se pravi, prvič so ti šivali, ker je bil počen in si bil toliko mlad. In to je pol takoj 3 mesece out, ne, zaradi šivanja. Ker če bi samo obrezal, bi bilo pač 14 dni, pa začneš že z lažjimi treningi 5 mesecev. Ja, ampak je rekel, kao ti si toliko mlad, moramo mi to šivati, ker če bomo obrezali, bo dosti hitreje prišlo do te obrave. Ampak, zdaj so te obrezali ga? Zdaj pa, ko je vse to delo, zdaj pa je on videl, da to ne gre več tako naprej, da se ne splača šivati in so pač odrezali non-stop nekaj malo meniskost. In ja, kot da ni bilo vsega že zadosti, po 3. operaciji sem dobil še vnetje, neko bakterijo v koleni, tako da noro. Takrat je bilo, pravim, prvo leto je bilo noro. Spomnim se, da sem preživel 17 dni v bolnici. Doktor je rekel, da lahko počasi razmišljam, da ne več igral nogometa, ker je res toliko že poškodovano bilo koleno takrat. Jaz sem prav spomnim pri 16 letih, 17, ne vem točno, koliko sem bil star. Prav zjokal sem se tam v sobi. Ko sem se mislil, kaj zdaj, sam sem bil tam v bolnici 17 dni notri. Starši so bili iz Murske Sobote, so lahko prišli samo za vikend. Ja, ampak ne vem, nekak mi je govorilo, vračal sem se nazaj močnejši. Vem, da sem treniral dosti več kot vsi ostali. Samo jaz mogoče vem, kaj vse sem dal skozi, da sem se lahko vrnil res nazaj. To je ravno zdaj ta del, ko pač mene osebno dostikrat zanima, ne. Kaj povzroča, rečemo, ko si ti v enem takemu obdobju, ne vem, 4-5 mesecev ali pa tako, ko si ti bil 1 leto, ne. Kaj vse se dogaja v glavi, kako ti spreminjaš svoj režim dela, Nočete vedeti, kaj vse je bilo v glavi. in kolikokrat si od spodaj dol, ne. Kaj ti je pa najbolj pomagalo pri vsem skupaj? Je to pač bila to tvoja trma ali je bilo to, ne vem, prijatelji in pač karkoli drugega, ki ti zraven stoji? Ne vem, pravim, bilo je, hotel se pustiti fuzbal v enem momentu, sem rekel, ne več igral, ker pač nima smisla, ker ni mogoče, da si prek letih 4-krat na mizi gor. Vsem sem že razmišljal, res, sploh takrat, ko mi je rekel, razmišljaj, da je gotovo svojo kariero, posveti se nečemu drugemu. Je bila katastrofa, res. Prav nočem se spominjati teh trenutkov za nazaj. Pravim, moram zdaj potrkati, ker vsaj 10 let ni bilo pikice nič s kolenom. Ampak, ja, dosti je sigurno družina bila, ker smo pregovarjali, da vseeno probajo mladci in nikoli ne veš. In vsi smo spomnili se, da smo vsi vedno govorili, zdravstvo napreduje in nikoli ne veš, kaj bo prišlo ven, oziroma s čim ti bojo lahko pomagali. In pa predvsem fizioterapeuti v Kopru so mi dosti pomagali in večkrat sem že to tudi v intervjujih dejal, da se njim zahvaljujem za to, da še zdaj lahko igram nogomet. Ampak pol vseeno ti v teh sezonah, pol naslednjih si pa odigral tako, kot je treba, si se porihtal, zabil 8 komadov, v eni sezoni večinoma bil prvi timc, pa si vseeno zapustil klub. Kaj pa potrebovalo, da si šel ti potem iz Kopra v Velenje? Takrat se spomnim, da so prišli Srbi neki, se mi zdi, da v klub, da se je uprava nekaj menjala in jaz sem, Ante je že takrat na začetku, Guberca, ne, sem mu že na začetku rekel, da me je on pripeljal in če bo on kdaj šel, bom jaz šel z njim. Takrat so njega maknili in ja, on je meni rekel, evo, Mitja, zdaj imaš tu možnost, da dobiš proste papirje. Jaz sem mislil pri, ne vem, koliko sem bil star, recimo, da, ne vem, 20-21. V smislu, v takih letih zdaj lahko, ne vem, kakva tujina oziroma nekaj dobrega pride, ampak na koncu iz tega ni bilo nič, ampak ja, tudi ni mi žal, da sem šel v Velenje, pravi. Zanimiva neka pot, tudi Koper je malo za tisti propad, tako da, kje sem bil je propadlo, tako da,
Upam, da klubi ne bojo Kot kaže, gledali imaš tega. veliko plačo, pa Upam, da klubi ne bojo gledali tega, ker tega ne vem. malo zajebanci, ampak vseeno. Ampak tudi v Velenju si imel nekaj težav s poškodbo, ker v tem obdobju sem jaz tudi bil v Velenju, pa si imel nekaj z mišicami, mislim, da če se prav spomnim, težav. Velenja se sploh ne spominjam več toliko. Vem, da se nekaj spomnim, ko je Pušnik prišel, takrat me je nekaj zadnji 2 tekmi. Predtem pa mislim, da ni bilo nič tak. Ni bilo nič hujšega. Ne, da bi, sigurno nič, da bi dlje kot 1 mesec bil ven, to 100%. Ja. To sigurno ni bilo. Ampak zdaj rečemo, če se predstavimo kar počasi proti Celju, ker pol bomo že, po moje, tale prvi del lahko obdelala. V Celju je malo bila drugačna tvoja zgodba. Se pravi, v Celje prideš, so pač neke ambicije normalno kot okrepitev, ampak v prvi sezoni si bil malo v nemilosti Dušana, ne? V čem je bil problem na vse skupaj, tako gledano? Ker bi te pol tudi vprašal, kak imaš ti mnenje, kak si bil kot igralec v preteklosti do trenerjev? A si ti imel občutek, da te tretirajo kot malo težje vodljivega igralca ali karakterno specifičnega, pa nič slabega, ne, ker moje izkušnje so pač vedno take, ne, da tisti, ki so malo boljši, si tudi malo več vzamejo, kar pomeni, včasih jih je malo težje v nek koncept, ki ga ima pa vsak trener tudi željo, ne. Zdaj, neka meja je tistega prostega in tistega, ko je obveznega, ne. Ja, kaj te ve, predtem sem pol leta pravim bil na Cipru in ko sem se vrnil nazaj v Celje, sem po dolgem času spet prišel nazaj do nekaterih kolegov, ki sem jih mogoče videl 5 let nazaj. Po 5 letih smo se videli, predvsem z Benedičičem pa z Andrejašičem. In ja, non-stop sem se nekako z njima družil, nekako tak je. Smo se več družili, no, kako bi rekel, bolje bilo tak. Sploh, ko si videl, da na treningu oziroma da ne boš naslednjem tekmo igral. Ja, ok, kaj bomo zdaj, pa smo šli tako, pa smo pri enemu ali pa pri drugem tako večerih, igrali igrice, pač res je bilo dosti zajebance, če bi temu rekel prvo leto, oziroma prve pol leta, ne. Potem pa se spomnim, da sem poleti imel sestanek in prijem notri do Kosiča, ko smo pa tam v Celju smo pa imeli po vsakem pol leta sestanek igralci, da povejo, kaj vidijo, zdaj nekaj bo. Prijem notri in on in Veršič sta bila, športni direktor. Jaz prijem notri in on pravi, kaj bomo zdaj stavil? Jaz te več ne vidim tu v Celju, ne, kaj bomo zdaj naredili? Te pa Branko reče, sam jaz pa vidim, da nekaj ima, nekaj je na njem, jaz hočem še, da ostane tu in ne vem, kot da mi je v tistem momentu dalo to neke motivacijo oziroma nekako se mu želel vrniti, da verjame v mene in ja, 2 meseca, 3 mesece pred tem sem tu in začel s punco in ja, mogoče je tudi to en od razlogov, da sem se mogoče neke vrste umiril, če lahko temu rečem, da ni bilo več toliko lutanja okoli, da sem se bolj posvečal samo nogometu in pa da sem res vzel nogomet kot stvar oziroma kot službo. Daj še na ono prejšnjo odgovor, kaj ti misliš, kak so pa trenerji, se pravi, ko govorimo zdaj, Mura, Koper, Rudar, preden si prišel v Celje, za Ciper ima še pol malo govorila, ne? Kaj si imel ti občutek, kak gledajo trenerje na tebe? Jaz tako gledam, če ima neki trener avtoriteto, vsaj to vidi, če ima trener avtoriteto, no kaj dosti ne moreš povedati. Primer Ante, njemu nekaj poveš, jutri te več ni. Pa če bi bil to Messi, na primer, Messija ne bilo, ravno, tako on dela. Zdaj pa, ko začutiš pri nekomu, da lahko mogoče nekaj več, ampak ne, da bi želel to izkoriščati, ampak da začutiš, da lahko nekaj več, takoj probaš. To jaz glih pravim, da jaz mislim, da je tudi to problem, da v teh časih zaradi mlajših igralcev. Včasih so starejši, oziroma pred časom so trenerji bili dosti bolj zajebani, kot so zdaj. Vsaj meni se tako zdi. Dosti bolj je bilo težje delo, oziroma vsi trenerji so bili tako, če lahko domače meni, zajebani. Zdaj pa se mi zdi, da so prišli mlajši,
mlajši trenerji neki drugačen način nogometa in ja, če si trener na začetku ne naredi avtoritete, bojo mladi takoj začeli to izkoriščati. Sam pa pravim, da se ne da bi izkoriščal, ampak ja, če nisi vedel z mano delati, Malo sem bil specifično, glavno. ja, trmasti, ja. Ampak nič slabega, da bi kaj hotel narediti, ampak trmasti. Jaz rad rečem, kak je nekdo do mene, tak sem jaz za njega. Ampak je je to. tudi to obdobje, po moje tu, 19 do nekje 25 je ekstra težko. A se strinjaš? Predvsem zaradi tega, ker zdaj pravim, ko sem zdaj je pač čisto drugače, ampak takrat pa ne vem, tako da sem samo jaz imel prav v nekih stvareh in samo jaz vidim to stvar tak in noben drugi boljši. Ja. Pa ste se pa še vsi trije skupaj dobili, pa en drugemu trplali po hrtu, pa on nima prav. Vsak po svoje, vsak je nekaj svoje. Malo šale, ampak ja, tako. Meni je zelo dobro, ko poslušam, ko imam možnost kdaj, slišati dve različni mnenji. Eno je, ko ti igralec govori, drugo je pa, ko ti trener govori. In gotoviš, da ona dva kot da nista v istem filmu noter, kot da sta na dveh različnih planetih. Ampak normalno, vsak živi svoje življenje in tudi skozi svoje oči pač vidi celotno perspektivo. Zelo velikokrat se zgodi predvsem to, da trenerji vidimo možnost, kjer bi igralci lahko več dali ali pa ne vem, se uredili predvsem znotraj življenja. In to, kar si ti zdaj rekel, to me pa zdaj zanima, kaj si ti glavno v tem obdobju začel pri sebi spreminjati, ko si rekel, ne vem, da si neki te pač motiviral sestanek, ki si ga imel, neki te je motivirala pač zdaj punca, s katero si začel, Kaj si pa... Pač to je bil glavni razlog, jaz mislim vsega tega, res, za vanci. Ne vem zakaj, ampak od takrat naprej pač vse šlo samo še gor za tisto leto in ne vem, pravim, neke vrste umiro se predvsem to. Pa si tudi kako rutino začel spreminjati? Ne vem, nekako sem se počutil bolj zadovoljen, bolj srečen, kako bi te rekel, že če imaš ti doma zrihtane stvari, če si ti zadovoljen sam pri sebi, boš tudi v službi dal dosti več od sebe, kot pa če si, ne vem, vse povsod pa nikjer. Kaj to zdaj pomenilo, da si prej prihajal na trening, po treningu še kaj zraven naredil? Ne, nisem bil nič glede tega, ampak ne vem, užival sem res v tiste momente ekstra. Tudi spomnim, Kosič, koliko ti je rekel, kaj si stavil, kaj si na kakšni drogi, kaj si seksa začel? Res, take debate so, tako da ekstra. Kaj se stavil zdaj dogaja, kaj se je spremenil, tudi z njim je bilo tako. Ekstra, noro. Ok, ampak ker meni je bilo ravno zanimivo tudi, v tej sezoni, ko ste vi bili prvaki, je potem bilo, da tekma, ko ste igrali v Velenju, recimo, je bila verjetno nekje prelomna. Tako smo se mi pogovarjali. Zmagali ste 1-0, ne vem, če si ti spomniš, Rudar je imel 5-6 zicerjev, pa jih ni dal. In od tu naprej se vam je začelo tako kar kotaliti vse skupaj. Ampak ti si bil pa kar naenkrat ta res vlečni voz celotne zadeve. Zdaj, glede na to, da si to izkusil pri U15, kakorkoli pa že, si verjetno zelo užival v tem. Ja, definitivno, jaz pravim, da jaz sam sebe vedno pišem tako, da če mi nekdo da svobodo, če nekdo zaupa v mene, bom jaz 100-kratno to vrnil. In če nekateri trenerji to vidijo, spet mogoče nekateri drugi tega niso opazili, ker jaz tudi sam za sebe vem, da na treningih mogoče nisem na ekstra nivoju oziroma ne vem, že samo po sebi še sam ne vem, kaj bi povedal. Včasih gledam nekoga, pa je na treningu vse naredi top, najboljše na svetu. Te pa prije tekmo, pa ga mogoče ni nikjer. In jaz tudi v tisti sezoni, ko smo mi bili prvaki, mogoče nisem bil najboljši na treningih, oziroma ni bil vsak trening res na nivoju, ampak ne vem, ko je pa prišla tekma, pa klik, pa čisto vse drugo, samo notri tekm. Ampak pri Dušanu si ti zelo veliko igral na levi strani, Prvi vrsti sem dosti igral na desni strani, potem pa me je počasi dal v sredino. Pri Dušanu nisem bil kaj dosti levi. A nisi bil dosti levi? Ne, sredina, največ sredina in pa desna. Ampak ja, tam je bilo predvsem top, ker sem
3 leta smo bili ista ekipa, ni se kaj dosti spremenjala. Pač to je spet neka prednost vsega tega, da mogoče ni bilo individualce, ampak je bila ekipa in zaradi tega smo mi osvojili naslov. Ampak v tem času je izgledalo, kot da vsaka žoga, ko je nekje na 20 metrov do gola v tvojih nogah, da je že pol gola tudi. Tako je, kot te hoče. In jaz sem v tistem momentu, ne vem, 40 metrov bi dal po golo, pa bi žoga verjetno zbutila. Ker tudi vem na treningih, kolikokrat sem si nekaj nastavil, tako in tako, zdaj bom to probal, tako je šla v golo. Neverjetno, kaj ti samozavest v nogometu dela. In ja, kolikokrat sem si erozija na gol nastavil, daj bom tebi jaz streljal. In non-stop sem rekel penalti v desno mato in ti idi že prej v tisto stran. Že sem mu rekel, 100-krat, ja, zdaj bom 10 penal danes, vse v desno. Ja, to sva skozi trenirala, tako da. Ja, ko imaš samozavest, je vse mogoče. Tu mi je Dušan dal res dosti svobode in to mi je pomenilo, ko nisem bil omejen na igrišču. Ko me nekdo omeji, ko mi reče, ti si samo tu, potem mi je malo težje, jaz sem rad povsod. Ampak v fazi branjenja si pa vseeno. Da brani, Ne prije tu jih daj tekmo, no, da samo, ko te piče, ajde, zdaj pa boš res, ampak ne vem, v Sloveniji v tistih časih smo se, ne vem, za Olimpijo, Maribor, to se na Španu, kot da je ne vem kaj. Potem pa pride, ne vem, primer Sežana ali pa Bravo, ko pa ti napadaš celi čas, pa je vse skupaj malo drugače. V Celju se ti je, če imam jaz prav informacije, si prvič bil tudi v malo večjem monitoringu, kar se tiče GPS-ov in ostalih stvari, ne? V Velenju jih, kolikor se spomnim, temu dobi še ni bilo, v Kopru, kolikor vem, tudi ne. Kako si ti začel sprejemati, rečemo, to, da je več kontrole tudi preko GPS-ov? Si imel kaj težave na začetku? Ne, ni težava, ampak še zdaj gledam na to stvar, mogoče bi kdo zameril, kot tako reče, ampak sam osebno bi rekel, da ni to glavna stvar fuzbala. Pač ne vem, lahko nekdo naredi 10 šprintov, pa 20 šprintov, pa mogoče ne bo nič naredil, ker ne vem, šprinta prazna, ali pa ne šprinta inteligentno, nekdo bo pa naredil 2 šprinta, pa bo ta 2 šprinta, ne vem, dosti bolj pametna. Isto se spomnim besed od Korena enkrat, ko mi je rekel, da pa je igral v prvi angleški ligi, pa top karijera, je rekel, koliko težje mu je bilo pokrivati igralca, ko je samo stal na mestu. Dosti lažje mu je bilo pokrivati onega, ki je samo laufal po igrišču, ker je rekel, sam sem laufal za njim, pa najlažje ga bilo pokrivati. Ko pa sem igral proti nekomu, ko je stal na igrišču, pa sem skril za hrbet, mi je pa bilo težko. Ja, tudi sam sem nekako tak, ker vem, da nisem bil po parametrih tudi v Celju ekstra visoko. Je prišla kdaj tekma, da sem bil mogoče celo prvi, ampak večina je bila, ne vem, 10 km, 10 pa pol. Večino sem tu laufal. Ampak pravim, ko te žoga hoče, ko ti mogoče neke stvari delaš inteligentno, mogoče... Čeprav tisti igralci, tako si ti, ne, ponavadi ni, da imate velike količine teka, v smislu 12, 13, 15 km, ampak imate pa zelo veliko tega high intensity. Sem pa imel visok high distance, to pa sem imel v Celju res visoko. No in na koncu, vse več se gleda zdaj ravno ta del, ne, se pravi, koliko imaš ti visoko intenzivnega teka, ker to pa je, ti ne moreš napasti zadnjo linijo, če boš počas tekel, mogo pač v šprinta. Tega sem pa imel dosti. To je pa bilo... Pravi, ampak tudi samo več ali manj napad, tako da. Ja, lej, pač vsak po svoje, ne. Sigurno, po vsaki tekmi me je zanimalo, koliko sem prelaufal, ne. Spomnim se, da sem se včasih po neki tekmi počutil, jaz sem utrujen kot pes, ne morem več hoditi. Naslednje jutro smo dobili GPS-e, pa sem prelaufal, ne vem, 10 km mogoče. Jaz pa mrtev, ko te pa prije kakšna druga tekma, pa prije pač sveži, tako. Naslednji dan potem mislim sveži, pač ne toliko utrujen kot prejšnjo. Zdaj pa bilo 11.800. Neverjetno, pa je to skoraj kilometer pa pol razlike. Glava, prehrana, spanje, vse šteje. Vse. Ok, zdaj midva počasi prvi polčas preigravamo, ne, tako da smo že mim, ali pa minuto še imamo, no. Jaz bi šel mogoče zdaj, glede na to, da smo začela z oddajo s tem, da greš v tujino, ne, tvoja prva tujina je bila Ciper. Povej mi, koliko si se ti pripravil na to, da boš šel v neko drugo državo,
kaj si se pozanimal sploh v Cipru? Pač nič, sam sem šel. Nič, samo grejo. Res, pač ne vem, iz Velenja, kaj to sprav se spomnim, bil je klic, da grem na Cipr, Pafos, nič nisem vedel Cipr, nič, niti kluba nisem poznal, nič. Te pa, grem pa proba, kaj če. In to pravim, to je problem, če greš tako, da nisi pripravljen na neke stvari. Jaz sem mislil, grem tja, zgubiti nijam nič, vrneš se še vedno lahko nazaj v Sloveniji. Ja, ko sem prišel tja tam, pa posebne zgodbe. Lahko 3 ure lahko govorimo o teh zgodbah, kaj se tam bilo. No, ampak ravno to zdaj ne, ker sem prepričan, da naslednji prestop, ko je bil, ne, si ti že malo se vsem pozanimal. O Ja, klubu, sigurno. o ligi, o vsem, kar se pač dogaja. Ampak kaj je zdaj rečemo tebe, ko si prišel na Ciper, tako presenetilo, da nisi pričakoval ali pa da te je šokiralo? Ko sem prišel tja, me je skoraj kapka, ki je bilo vroče. Skoraj sem padel nezavest, pa vlada, kaj si. Organizacija slaba. Ampak liga pa dobra. Potem, ko se je začela, pa če mi na začetku jaz prijem tja, pa en teden sem bil tam, jaz sem vedel, da bom podpisal, ne, potem je Elsner še prišel kot trener, ampak jaz prijem tja in ni bilo igralcev. Pač niti enega igralca ni bilo. Vsi so bili na probi. Kuj neki tam Ciprčani na probi. Kam sem jaz zdaj to prišel, kaj zdaj. Te pa smo šli za en teden na priprave v Latvijo z avionom iz Cipra. 5 ali 6 nas je bilo na avionu. 2 Vsi tedna. ostali so tja prišli, ali kaj? Ena po ena so hodili. Po en mesec. Vsaki dan je en prišel, tako da do prve tekme se še nismo kompletirali. Noro, kaj. To prav ne morem pozaviti. 5 ali 6 nas je šlo na letalo, to je bilo ekstra noro. Koliko si pa pol, rečemo, se pravi, eno ti je bil šok ta temperatura. Koliko je bil pa, rečemo, ti šok ta kultura, ko je vseeno drugačna kot pri nas, pa hrana, pa koliko si se pa s tem spopadal? Počas sem dokaj prilagodljiv za neke stvari. Hvala Bogu smo imeli Koprivca, ko je že bil tam nekaj časa na Cipru in nam je on 3/4 stvari zrihtel, ker če ne bi njega bilo, bi po mojem šotoru tam vsi spali, vsi igralci. On je res vse zrihtel tam za nas, za trenerje, vse on. Ja, on je tudi dosti pomagal drugače, pa kaj če vem. Jaz mislim, da sem se dokaj hitro navadil, predvsem zaradi tega mi je bilo mogoče lažje, ker je bilo dosti Slovencev. In ne vem, 4 ali 5 Slovencev, še en Hrvat, pa en Bosanec. To ni bilo problema glede prilagoditve. Ok, ampak potem pa, ker velja to, da so pa navijači precej bolj strastni, kot so naši. Ja, definitivno. Predvsem več galame, predvsem je bolj tak vroče krni, ampak ne tako, da bi delali probleme, da bi kaj gor metali. Pač tako že po izgledu, ko jih gledaš, vsi taki bolj črni, temni vsi, tako da ja, takoj strah njih. Čeprav na naših tekmi, ko smo mi kaj igrali, ni bilo, ne vem, če je bilo 3-4 ure, tudi na Cipru, ni toliko ljudi po tribunah, oziroma vsaj v tistem času, ko sem jaz bil, ni bilo toliko, ampak pravim, sigurno pa več kot v Sloveniji. Ja, koliko je povprečje tam po 5-6 tisoč ljudi na tekmi? Pač ne vem, jaz mislim, da tukaj smo mi igrali Pafos, je bilo takrat 3 ure, 4 ure, kaj tako. Za ostale klube pa po resnici jaz ne spomnim, kak je kaj bilo. Ok, kar pomeni, da za Nemčijo si se pa verjetno že malo drugače pripravil, ne? Ja, sploh zaradi tega, ker sem vedel, da sem za sabo res imel dobro sezono in nekako lažje greš ven, če veš, da imaš za sabo dobro sezono. Po tisti sezoni, ko sem šel na Ciper, sem imel v Velenju, mislim, 3 gole pa 3 podaje v celi sezoni. To mi ni bilo nekako glih. Tu si bil pa... Tak, tu pa je zdaj bilo pač top formi, greš nekam ven in to vsi pravijo, idi ven, ko si na najvišjem nivoju v tistem momentu. Ne? Zaradi tega sem se jaz tudi odločil za to, ker sem vedel, mogoče če ostanem zdaj v Celju, mogoče več ne imam nikoli priložnosti, da grem kam ven, mogoče ne več take sezone, ne vem, Bog ne daj spet kakšno poškodbo, pa se ti vse zaključi.
In ja, ko sem jaz videl, da je prišel klub iz druge nemške lige, ni bilo dolgo čakanja in ja, takoj sem zagrabil, čeprav ni bilo enostavno, tudi to vem, da je bilo 5-6 dni ekstra stresnih, glede prestopa in ja, na koncu se je vse tako izteklo, kot sem si želel. Ja, kot sem že prej dejal, sem vesel, da sem lahko izkusil igranje v drugi ligi. Reč mi, ko se podpisuje pogodba, rečemo druga Bundesliga, ne? Kak to zgleda? Kaj je to drugače napram temu, kak se podpisuje v Sloveniji? Vsem finančno. Okay. Ja, to je. To zagotovo, ampak ne vem, debelina pogodbe same, koliko je Papirje je bilo milijon, če ti povem po resnici. Sploh ne vem, kaj sem podpisoval, sam sem podpisoval. Tako je bilo vse v Nemčiji, hvala Bogu je ta agent prišel z mano, oziroma ko je moj je Nemec, že vse prej preveril, ampak kar milijon nekih pogodb podpišeš, sam ne veš po moje, kaj podpisuješ. V Sloveniji priješ, podpišeš 3 papirje in stvar rešena, tam pa pogodba, milijon papirjev, potem ko greš na zdravniškega, je bilo milijon papirjev, ko je nekaj za podpisati. Ja, noro. Ampak okej. Se prav spomnim, da sem prav za Švico, ko sem podpisal tam papirje notri. Za eno knjigo. Najhujše je, ko rabijo 3 izvode. Te pa 3 izvode po 100 papirjev, za 300 papirjev tam. V glavnem divje. Koliko je pa pola, rečemo, konkurenca v eni drugi Bundesligi na treningu, ko primerjaš, rečemo, to, kar se v Sloveniji dogaja? To pa, pač tukaj sem jaz bil, je bilo, čeprav ni nekaj uspevalo, ampak tudi igralci v naši ekipi so bili, ne vem, ko so igrali prvo Bundesligo, pa ne vem, koliko tekem v drugi Bundesligi. Tako da so bili že dokaj izkušeni igralci. Ja, kako se je to šlo na treningih, tega jaz v Sloveniji, na Cipru nisem videl, kako se je v Nemčiji šlo. Predvsem te mladi Nemci, ko so verjetno že od malega navajeni, da morajo samo gas in tako je tudi tu bilo. Mogoče pride, ne vem, spomnim se enkrat testiranje, prišel en fant, mogoče ni bil, ne vem, da bi bil narejen, da se vidijo mišice povsod, pač me je malo masti, če rečem po domačem, tako je prišel do testiranja, je pa vse razmontiral, tako ja. Neverjetno, res kako so šli. Prav se spomnim, isto enega smo imeli malega v vezni sredini, če manjši od mene, 3 cm 4. Vse je tepo. Ovi, ko so bili 2 metra veliki, vse je tepo. Vsi so se ga bali. Taki prav antipatičen ni bil res. Antipatičen, kaj te je to dvignil v luft ali kaj? Ne, noben ga ni pač maral, pač že taki po izgledu je bil taki. Samo je vse tepo. Vse, kdo je prišel, vse je samo tepo. Če pa ste imeli vi gor ščitnike na treningu? Ne, ni bilo nič, ne. To noben ni zahteval, ne. Če preživiš... Ampak je pa bil GPS in to sem bil prej hotel povedati. Kako smo imeli gor GPS, se mi to zdi, da pač s tem se pa strinjam, ker smo imeli pa live GPS, ko smo pred začetkom sezone naredili testiranje, on je videl tvoj maksimum. In ne vem, ko smo imeli priprave, imaš ti pulsmeter gor in GPS zadaj notri in on live spremlja. In če vidi, da si ti, ne vem, neki coni, da je to že malo preveč, ti je brez problema rekel, idi dol z treninga, nič ni narobe, preko se šel, oziroma, ne vem, malo zmanjšaj, ne rabiš. Tako da v Sloveniji pa se mi zdi, da mislim, ne moreš spremljati v živo in te ne veš, kako daleč in hitro pride do kakih poškodb, ker jaz gori vem, ko sem bil za 1 leto, ne vem, če smo imeli koga poškodovanega, da bi mišica ali pa kakšno, ker so pač res vse se je tako delalo sproti in nekako planirano. Si imel nemškega trenerja? 4. 4, ja. Pa so bili zelo različni med sabo po filmu? Ja, ekstra. Vse to pravim, to je neverjetno. Bil sem vajen Kosiča, ne, samo 1 dotik, 2 dotika max. To smo celi tako igrali na treningu, non-stop 3 leta v eno in sem samo 2 dotika poslušal, ne. Te pa prijem gor, prvi trening, trener, drugi trening, neka igra in on kao samo driblate, ne smete igrati s prvim in drugim dotikom. Za mene čisto vse drugo. Jaz pa vajen s prve, druge igrati vse čas. In te smo imeli, ne vem, cel trening samo driblanje, pa take stvari. Pač meni pa odgovarja, ne vem, jaz rad hitro igram, samo 1, 2, čim manj driblanje, pač taki sem, ne. Tako da, to mi ni takrat. Druga v prostor, pa na praznem prostoru ti rabiš 1 na 1, ne? To je boljše, tam pa je bilo, ne vem, idi pa driblaj 5 igralcev še lahko. Ok,
Zdaj, vzama en tedenski cikl približno, ko si ga imel v Nemčiji, da ga probamo malo primerjati z našim. Kaj je bilo različno, ali pa a si imel kajega tajega, kaj je bil zelo ekstremno drugačen teden, kot ga imamo mi, rečemo, ponovati v Sloveniji? Ne, mislim, da ni bilo. Ne bi rekel, da je bilo kaj dosti. Vse dosti kaj v fuzbolu ne moreš spremeniti. Jaz mislim, da je fuzbol zdaj že toliko napreden, oziroma da se trenerji že toliko nekih stvarih podobni, da kaj dosti novega ne more izmišljati. Tako da ne vem. Mogoče smo imeli 2-krat na teden po 2 treninga, če je bil res cel teden, da smo igrali sobota. Vse ostalo pa po en trening, ampak Ampak Nemci imajo pogodbeno, da en dan mora biti prost, ne? ja, to smo blizu. Ja. To smo blizu. Ja. Ja. Kjer dan ste vi imeli prost? Drugi dan po tekmi. Naslednji dan po tekmi je bila regeneracija. S tem se še zdaj strinjam, da je to najboljše, ker drugi dan po tekmi si najbolj gotov in takrat si imel dan za sebe, si se spočil in te si prišel tretji dan na trening, ker je bil uvajalni, recimo, in te naslednja dva dni, ali pa en dan sta bila po 2 treninga. Malo težje. Potem pa spet nazaj dol, ampak mogoče treningi tam niso trajali po 2 uri, kot mogoče pri komu v Sloveniji, po uro 45. Jaz vem, da sem pri prvem trenerju oziroma pri drugem 1 uro 10 imel trening, ampak v 1 uri sem bil mrtev. To ni bilo nič pavz, mislim, pavze so bile samo na kratko, ampak je bilo kratko pa intenzivno. Pač meni je bilo všeč, kako se je tam treniralo. Pa kje imajo pa, se pravi, zelo velike, kakor vem, v zadnjem obdobju, Nemci zelo veliko v igralnih oblikah delajo, ne? Se pravi, te small-sided games, 5x5, 4x4, kakorkoli pa že. 1x1 smo imeli nenormalno. 1x1, 2x2. Ampak 1x1, 2x2 ste verjetno delali potem kaj, v sredo ali v četrtek? Pravim, ja, tudi drugi oziroma, ko sta bila po 2 treninga, ne, zjutraj je bil malo težje, potem popoldan, ne vem, pa smo ali igrali ali imeli kakšen šuterski trening. Tako da, recimo, ne vem, recimo, da je sreda četrtek, če je potem nedeljo pa tekmo, ali pa torek sreda. Fitness ste vi kaj prakticirali posebej? Ne, to mi je pa dosti ljudi rekel, da ne vem, če je fitness, enkrat na teden, da je bil fitness. Ampak nič takega, da bi... Od 4 trenerov niti en ni bil tako, bil v fitness dal, kaj? Ne, niti en, res. Sred Ampak sezone, hvala Bogu po eni strani. Niti na pripravah ni bilo nič takega, da bi res bilo v fitnessu ali pa kaj takega. So pa bila določena testiranja, to pa je bilo kar težko. Kaj pa ste imeli, kaj posebnih testov? Enkrat se spomnim, da smo šli na tartan laufat v kroge, nekaj, ne vem, krog in 3 kroge laufaš in so ti vzeli laktate pač iz ušesa, ne vem, 6-krat toliko, tako da, in vsaki krog je bil hitrejši, tako da na koncu si že bil res gotov, kako je to... Okay, to so vam laktate. Ko se spominjam tega, mi ni vse. Je bil laufo v 1600 metrov, pa kaj gre, tam pa si laufo 3 kroge, ne, pa pauze malo in te spet, in to je bilo 6-krat toliko, tako da je bilo naporno res. Kakje so bile pa noge pol naslednji dan po tartanu? En dan, komaj sem hodil. Saj mislim, da je bilo prav celo naslednji dan, da je bilo tako narejeno. In pa vem, da smo tu imeli testiranja zdaj. Mislim, da ko je že bila za tretjo ligo, ker sem še vseeno delo pripravil, ko smo šli v tretjo ligo, smo prav šli v neki center. In ja, čisto vse možno so nas iztestirali, čisto vse, kaj je možno. Kako laufaš, kako hodiš, koliko se drineš z levo, z desno, vse. Še blato smo mogli pošiljati, se spomnim, na teste, da so videli, če je kaj narobe. Pa kaj si imel protokol, ko si prišel na klub, vedno prvo tehtanje, fizioterapeut, pa potem šele naprej, ali ste lahko šli mimo tega? Ne, ni bilo, vem, da je bilo samo tehtanje, ne vem, enkrat na teden je bilo tehtanje, potem pa kaj si pač rabil, ni bilo, je pa bilo tako, da smo bili po 4 garderobah, zaradi tega korone, ker Nemci, koliko so se bali korone, ne vem, če se je kdo na svetu hotel korone, koliko so se. In smo bili po 4 garderobah in ni bilo nič tako posebnega. Sicer smo imeli ekstra veliki fitness tam. Če si hotel, si lahko šel tja, mogli smo biti 1 uro prej tam. In bilo je še igrišče za košarko, tako da jaz sem kar košarki bil. Na začetku pol ure vedno košarka bilo za aktivacijo. Kako je pa na tebe vplivalo, rečemo to, v eni sezoni 4 trenerji?
Predvsem je bilo 4 trenerji pa milijon novih igralcev. To je bilo, ker je bila tudi ekipa, ko je iz 3. lige prišla v drugo, ne, so naenkrat menjali 20 igralcev. Težko je, ko z 20 novimi začneš nekaj delati, je težko. In predvsem je bil problem, Nemci so že kot narod težko te pustijo zraven. So se delale skupine, mi smo bili, ne vem, tujci skupaj, pa Nemci skupaj. Prav vem, da smo ene par sestankov imeli, kaj se zdaj to dogaja, ker nekako se nismo razumeli in Nemci so imeli sestanek in tujci, kaj zdaj mi lahko naredimo boljše, da se bomo razumeli. Glede trenerjev pa ja, vsak ima neka svoja videnja, ne vem. En je imel treninge 1 uro, te drugi je imel mogoče treninge 1,5 ure. En je imel ševico vsaki trening, drugi ni imel ševico sploh, pač tako. Vsak pa neka svoja. Vem, da smo izgubili in to ne nikoli pozabil pri enemu. Pri nas je bil Magat, športni direktor, Felix Magat, ne, in ko je prvega trenera menjal, imamo sestanek in on pride noč in reče, zdaj bo prišel en trener, ki je igral pod mano, ko sem jaz bil trener, on bil moj igralec, zdaj pa trener. In to je moj način dela. Magata način dela je pa neverjetno težki. En igralec je pa že pri Magatu igral v Fulhamu takrat. Je rekel, vi ne vete, kaj vas zdaj čaka. Ko je prišel ta trener, sicer na koncu je izkazal, da ta trener me je najraje, pri njem sem največ igral. Spomnim se, da smo enkrat igrali v Bochumu tekmo, pa dobimo 3:0. Naslednji dan zjutraj sestanek, vsi kopačke gor na naravno travo, na igrišče in laufanje v krog. In noben ni vedel, kdaj je konec. Pol ure laufanje v krog, ko bo dal. Nenormalno, kaj se bo. Pa si igral 90 minut, 12 ur potem. Njim je to vseeno. Oni pravijo, to je v Nemčiji normalno. Pa se noben ni nič zbunil od Nemce, pa nič. To je tu normalno. Nič pa je tako, jaz taki sem. Jaz pa gorel sem, da bi mu nekako vedel. Dobro. Noro. Kaj je dogodivščina, res. Čej, kaj pa, rečemo, ko ti pride trenera, ste vi pol tudi spreminjali način igre, se pravi zahteve znotraj v igri, ne vem, tudi razporeditve pa to? Ja, pa prvi problem je bil, ker trenerji niso hoteli angleško govoriti. Reči, vsi samo nemško, jaz sem prišel gor, nisem vedel nič kaj dosti nemško. In prvo je bilo, ja, nauči se nemško. Kuj tak, z prve in šel ven. Ne, nimam jaz časa govoriti v angleščini. Tak je bilo. Jaz, okej, saj sem imel enega igralca, ko mi je skozi prevaja, pa sem se dokaj hitro, te na koncu sem če vse razumel. Ja, trenerji pa tak, ne. Enega se spomnim, da je non-stop samo prekinitve, samo na prekinitve je hotel, da dajemo gole. Te smo imeli, ne vem, tekmo pa za vsaki korner druga akcija, tako da ne vem, če smo imeli 3-4 kornere, sem že pozabil, ponovadi sem pa kornere izvajal in sem že pozabil, kjer akcijo imam zdaj. Ja, kaj je to bilo? Naporno včasih. Sam pravim, vsak je pa imel nekaj svojega, ja, neke svoje poglede, ne vem. Igrali smo s tremi sadajte za 4, niti en je hotel, zadnji trener je hotel samo dolge žoge nabijati, nič igre. Prvi je hotel samo driblanje. Če ne bi videl to, ne bi verjel, da je to možno, da se to V glavnem preživel si tudi to, nekaj si se naučil. Vsakem slavem je nekaj dobrega. Ja. Čej, reč mi, koliko si se pa zdaj pripravil za odhod, ko ga imaš? Si se kaj več pozanimal, v katero cono greš? Sem ja, dosti sem kapko, sem vprašal nekaj stvari, ko tam igra, ko da Maribor igral, isti klub. Pa Mihaliča sem tudi dosti spraševal, ker je tam igral dosti. Povedali sem samo dobre stvari. Na kaj so te opozorili, kaj moraš paziti? Pač nič tako, jaz, ne vem, vsi so mi samo rekli dobre stvari, tako da samo visoka pričakovanja glede te države. Ja, je pa Šturm zdaj že gori, Memen, ko isto šel iz Murska, 30 minut stran od mene, on je že začel pripravljati, je rekel, da je živel malo kulturnega šoka, ne. Vseeno je malo drugače, ne, pa vse drugačno pisava, pa rekel je, da pri njih je sobota, nedelja, da ob sobotah ni treningov, ni nič kao. Zanimivo, no, bomo videli, kaj ne čaka. Se pravim, pač ponovadi je to tako, ne, telo se mora navaditi na vse skupaj, ne, tudi to, kar si ti prej govoril, ne, v 3 mesecih se telo pa glava komi navadita na trenerja, ne, kaj šele kaj drugega.
Tako da, zato me zanima tudi, kako se ti pripravljaš, rečemo zdaj, na en takle odhod, ker verjetno bo kar zadeva pestra. Pa greš ti sam, peleš družino zraven? Vse pravim, mogoče v prvi vrsti je samo to, ker imam 2 otroka po puncu in mala je stara 4 mesece in vseeno ni nekako enostavno zdaj vse to pustiti, ampak ja, pridejo zadaj samo vseeno. Predvsem tudi, ko gledam malo starejšo, ker 3 leta je stara, pa rada hodi v vrtec, ne, in da zdaj vse to pustiti, pa spet vse na novo tam iskati vrtec, tako da ja, mogoče mi je bolj več zaradi otrok, kot pa zaradi česa drugega, ampak ne vem, za par let pa se bomo mogoče spominjali, kako je bilo fajn, ne vem, so hodili v angleški vrtec tam ali pa kaj takega. Treba probati, če ne drugo bo svet videli, ampak jaz osebno sem pripravljen na to in ja, mislim, da se Nemčije nisem toliko veselil, koliko se zdaj tega veselim, res. Predvsem zaradi tega, ker si imel mal manjšo minutažo v zadnje pol sezone. Ne? Ja, ker sem samo čakal, da je Fertik, jaz sem vedel, da bo nekaj prišlo 100%, sem imel v glavi, sploh se nisem sekiral, niti pikice se nisem sekiral, da ne je bilo kluba, res. Dosti mi jih je tako rekel, kaj še nimaš kluba, pa kaj se zdaj sekiraš. Kaj sekiraš, sem rekel, ne, pač. V drugi strani sem užival 1 mesec lahko zdaj doma z družino, evo. Kot sem rekel, vse me neka prednost pa slabosti, ampak ja, v Murski sem samo čakal, da je pač Fertik tega, ker po eni strani sem vedel, da če bi igral, bi sigurno bile podaje pa goli, ampak ne se greš naprej. Ej, daj mi reč, zdaj, ne vem, ti, to je zdaj meni tako malo standardno postalo vprašanje, si v nekem prime timeu, 27-32 let, ne? Kaj ti danes, rečemo, počneš za teh naslednjih 5 let? Koliko je, rečemo, en tvoj dnevni ali tedenski ritem za to, da si ves čas v nekem optimumu? Kje imaš poudarke, ne vem, je to spanje, je to prehrana, imaš kakšne ostale pripomočke, ki jih uporabljaš? Sigurno v preteklosti nisem hodil na treninge, oziroma toliko sam treniral, koliko zdaj v zadnjih 2 mesecih, oziroma v zadnjem času. To sigurno predtem nisem. Po drugi strani pa se mi zdi, da včasih sem se dosti več sekiral zaradi fuzbala. Zdaj pa ne vem, ko prijem domov, pač mi je fuzbal, če lahko tako vem, zadnja briga, pač nekako ne razmišljam. Nočem se niti dosti pogovarjati o fuzbalu, ko se na igrišču, potem tam okrog je okej, ko pa tako prijem domov, pa nekako probam odklopiti, nekako probam ločiti privat življenje pa nogomet. Nekako tako se pripravljam in mislim, da mi tako najboljše, ker pravim, tega včasih ni bilo, ker sem se včasih sekiral po dan, dva, ne vem, če si kje prebral kaj, pa te nekdo malo zbušil, pa to pa zdaj s tem sploh nima težav, če mi zdaj nekdo tu fazno nekaj reče, pač ni okej, mislim okej. Ne sekiram se več toliko, ja, pač mene to motivira, včasih me to ni zdaj, pa če mi nekdo reče, ti si ne vem, ravno slab, pač jaz bom dokazal, da temu kontra. Ampak vse delam za sebe, tako se mi zdi. Ampak kako je bilo, rečemo, zdaj tvoj en delovni dan, če mi lahko rečeš, ne vem, v tem času, ko si zdaj sam delal, kako izgleda tvoj delovni dan, kaj ti počneš, če ni skrivnost? Ne, ni zraven tako, 37 se zbudim, pa grem malo vrtec, potem pa na trening, tako je že 8:30 začnem, pa celo do 10, 10:30, tako da. Ne, s trenerjem meni sem bil cel čas, celo pauzo zdaj. Kondicijski? Ja, kondicijski pa fitness, tako da, pa preventiva, tako da res, mislim, da je zdaj bilo top. Nič, potem pa prijem domov, pa moram drugo malo prevzeti, ne. Punca je zdaj malo začela nekaj delati, tako da sem zdaj bil varuška več ali manj 1 mesec. Mali in ja, ko prijem domov, predvsem počivam, ne vem, sploh zdaj v tej vročini, kaj drugega niti ne moreš delati, tako da zelo rad počivam, ne vem, če je možnost brez problema, čez dan 2-3 ure zaspim, tako da z spanjem nimam težav. In ja, tako je, ne, z otroci hitro mine dan, Popoldne še kaj počneš posebej? Ne, kaj, večinoma gremo z otroci, kaj vem, kaj možnosti in je to pravim. Popoldan se bolj posvečam družini, zjutraj
zjutraj koliko lahko naredim za sebe, popolnoma pa bolj, da bo družina zvečer, pa tako otroci v 8 spijo, tako da kaj dosti ne morem več narediti. Tako da tisti 2 uri zvečer, 3 ure zvečer imam bolj za sebe, oziroma s punco, da imamo po celem dnevu lahko malo za sebe. Poznamo tudi ta del, ja. Ja, ker vsak, ki ima otroke, ve, kak je včasih hujše kot trening, no. Okay, na eni strani je odgovornost, na drugi strani veselje, ampak včasih pa še ne moreš jih utruditi, pa ne morejo se truditi, pa skakali bi non-stop, pa jaz pa gotov včasih. Sploh tako se spomnim že, ko smo zdaj pri Muri, pa smo imeli trening zjutraj, pa kak je ekstra naporen trening, pa priješ domov, oni bi se pa še igrali, pa to, kaj se ti ne moremo. Če si ti Ampak kdaj, ja, tudi to zvodiš. ja, si ti kdaj kaj posebej tudi spreminjal hrano v tem svojem lastnem razvoju? Ali imaš to? Ne, ko sem bil v Kopru po poškodbi, vem, da sem spreminjal za ene 2-3 mesece, sem bil res na ekstra dieti, pač tako da sem, ampak nisem se počutil pravega, vedno sem imel občutek, da mi nekaj manjka. Jaz vem, da v tistem obdobju, ko sem jedel, nisem pojedel niti pice, nič takega, nič slabega, če bi temu rekel. Ampak sem se počutil tako praznega, kako bi temu rekel, ne vem, nisem se počutil zadovoljnega, kako naj povem, tako da. Zdaj v zadnjem času pa ja, pazim na določene stvari, da ne jem zdaj res, ne vem, sladkega res ekstra malo pojem že na splošno, da bi pa tako tudi slabo jedel, pa ne, saj. Okay. Mogoče kako nedeljsko kosilo, ko babi naredi te kaki Dunaj spade, drugače pa res ni slabe hrane. Včasih pa ne vem, včasih pa vedno, sem bil 18, 17, 18. V Murski, ko sem še bil, to smo kebab ob 10 zjutraj jedli pred šolo, kaj če ni bilo drugega, 2 evra pa pol zdal za kebab. Čuj, si kdaj razmišljal o kakih meditaciji, to ne potrebuješ, si dosti miren? Ja, na igrišču nisem dosti miren. To bi rad včasih spremenil. Ne, glede te meditacije pa to pa ne, nisem razmišljal, čeprav tako dosti krat po internetu pa to gledam, da se kar poslužujejo ti igralci tega, ampak sam zaenkrat ne. Čeprav pravim, tudi ko pridem domov iz treninga, se probam nekako odklopiti stran od fuzbala, da mi res fuzbal ni na prvem mestu. Jaz mislim, da mi to dobro uspeva, da sem tudi taka flegma za neke stvari. Da, ko stopiš na igrišče, pa leti. Ja. Si kaj posebej tudi, zdaj vidim, da kar dosti igralcev se vse več poslužuje te nekih individualnih videoanalitikov in tako lastnega razvoja, se pravi, da se pomaga preko te videoanaliz neke taktične rešitve, ki se pojavljajo znotraj igre tudi, ne. Si se tudi kdaj razmišljal o tem, ali imaš koga, da ti pomaga? Ne, to pa nisem kaj dosti se posluževal. Smo sicer imeli tako po klubih vedno individualne analize, da ti je trener pokazal, to smo zdaj imeli v Muri, je to bilo, pa tudi v Nemčiji, vem, da sem imel dosti sestankov, da je trener prišel si sam z njim, pa ti pokaže to bi lahko bilo boljše, oziroma kaj takega, da bi pa kaj sam, pa nisem nikoli. Zdaj sem že mogoče toliko tudi v nogometu, da že sam vem, kaj bi lahko boljše naredil, pa kaj bi lahko mogoče kako drugače odreagiral, čeprav mogoče trener vidi nekak, igralec spet vidi drugače na igrišču, ampak ja, sam osebno zdaj se pa ne poslužujem. Čuj, pred oddajo smo se pogovarjali, si rekel, da tebi najbolj odgovarja on tedenski ritem, ko se igra sobota, sreda, sobota, ne? Ja, ker ni trening. To bi lahko non-stop igral. Ko nekdo reče, ti si utrujen, jaz nisem utrujen, jaz bi igral non-stop. Spomnim se pri Kosiču, ko me je prošlo. Jaz nisem hotel iti spustiti ven tekme, ker jaz sam sebe poznam, da če spustim ven tekmo, bom padel ven iz ritma. Ne vem, jaz v tisti sezoni mislim, da sem manjko mogoče na 2 tekmah zaradi kartonov, vse ostalo pa sem igral celo sezono, ker ko si v formi, hočem to držati, ker sam sebe poznam. Ena tekma bi spustil, pa bi šel v kurac. In tako je bilo takrat zadnja tekma, pred zadnja tekma smo v Velenje, ko sem dobil rdeči karton. Ko smo te zadnje z Olimpijo igrali, spustil sem ven tekmo, pa zadnja bila katastrofa moja tekma. Hvala Bogu smo dobili naslov prvaka, ampak zadnja tekma je bila pač pod nivojem, no. Prej si ti vleko ekipo, pa je pa ona tebe. Ja, lahko tako rečem, ampak jaz tisto tekmo sigurno nisem zadovoljen.
tudi sam nimam težav s tem, da pač priznam to, če sem za kurec, pač, pardon, izrazil, se pač živijo. Ampak dobro, vse tekme verjetno ne bojo vedno idealne, ne? Ampak kakorkoli gledaš, je pa tako, kot je. Tako da praviš, v vsakem primeru rajš igraš, ko pa treniraš, ne? Ja, definitivno. Pač, Čuj, če bi lahko bi vsaki drugi dan igral tekme. ja, Pravim, ko nekdo reče, ti si pa zdaj utrujen. Pač. Vem, jaz mislim, da na tekmi še vseeno lahko daš. Tekma te potegne notri, maksimum svoj daš in to je to. Ko pa, to mi reč, ko igrate, pa vi rečemo te večerne tekme, ne vem, da si nekje v gosteh, pa da rečemo zdaj to zadnjo sezono, ko je bila tudi Mura, ne, pa da igraš ti večerno tekmo v Kopru, pa se pol peleš zvečer domov, kdaj ti uspe pol zaspati po eni taki? Mislim, da nismo imeli letos takega primera, da bi Kopru pa kje Ampak igrali tako si pa pozno. v tej karieri pač vseeno že odigral. Ja, to pa ja, ampak Sploh te se evropske že tudi tekme. tako opazam, da je to jih dosti, ko se pogovarjamo, igralci tako med sabo, verjetno ste jih ti že slišal. Ne vem, jaz tako opazim, če je res tako večerna tekma, po 6 uri je muka za spati, ne vem. 3, 4, 3, 4, jaz sem dosti krat, ko sem res odigral to tekmo, vem, zvečer blizu malo prvo pivo dve, da sem mogoče loči za spal, da me je piva dala spati, če lahko temu rečem. V Nemčiji, na primer, ni bil problem spiti pive. Nikoli. Trener je rekel, idite fanti tam 2-3 pive po tekmi. Še on je z nami spil kakšne 2-3, tako da ni bilo problema. Vse pa veš, da ne bo zdaj šel, ali pa pred tekmo, ne vem, kdo bo šel ven, pa se ga bo napil, pač tisti meni ni normalen. In zdaj, če bi jaz kot igralec vedel, da je nekdo bil zunaj, isto takrat, v tistem momentu, ko sem jaz bil v Celju, da bi vedel, da je en od igralcev bil zunaj, počel bi znorel svoje igralce, sploh če bi izgubili. Pač. Ampak na srečo, jaz mislim, da se, ne vem, ziva, da 98 igralcev zaveda, 98% igralcev zaveda tega. Ne pa vsi, sigurno. Pa po tekmi, ko ne moreš zaspati, kaj se ti vrti po glavi? Kaj, greš čez Dostikrat, tekmo? ko sem bil v Celju, vem, da sem tudi zdaj pri Muri, sem si naštimo tekmo za nazaj, ne vem. Ko so otroci pa punca šli spati, sem si jaz naštimo tekmo za nazaj, pa sem gledal do enih dveh, ampak tudi ne gledam več fuzbala tako kot včasih. Včasih si samo gledal, kje je žoga, pa gol, pa to je to, zdaj ne vem. Vse drugo gledam, včasih še sodnike gledam, kako lopajo. Čisto vse drugo kot pa včasih. Zdaj si ves čas v nekem razporedu, pa kam si obrnjen, pa Zdaj vse drugo, prihaja, ja, kdo odhaja, ne? Neverjetno. Zato pa dosti ljudi pravi, kaj bi dal, da ti je ta glava pri 17-18. Ampak mi je zanimivo, ne, isto je Uroš Korun je rekel, ne, da s tem, ko je začel z partnerko, pa ko so prihajali otroci in vse ostalo, se je svet umiril in tudi njegova kariera je, rečemo, začela iti intenzivno gor, ne, tako da... Meni isto, ja, ravno. Tako da ženske so vsem pomembne v fuzbalu, kot kaže. Ja, definitivno. Predvsem podpora, sploh če čutiš, da te nekdo podpira pri tem, je dosti lažje. Ja. Čuj, ti kot napadalec, imaš kaj posebnega rituala, rečemo, pred tekmo, ali pa če nam lahko zaupaš, če je dan, ko igraš tekmo, kaj drugačen od ostalih dni? Pa da je tekma, rečemo, ob 8 zvečer. Ne, razen če doma igramo, grem vedno k babici jesti. To je res, tega se drži, tega sem se v Celju držal skozi. To sem babici rekel, zdaj, ko jaz grem v Nemčijo, takrat, ko sem šel, ti gre z mano, da sem kuhal. Sicer je babica od punce, ne, ampak jaz si kar babice govorim. Ja, jaz sem rekel, ti gre z mano, ti još meni kuhala, ker mi srečo prinašaš. Vidiš, v Nemčiji ni bila z mano, pa ni bilo toliko golov. Pa je bilo problem, ali kaj? Ampak ne, tako, na igrišču, mislim, na klubu si ponovadi... Ne, nimam, 2 ure prej. Ne, nimam. Vem, da sem se dosti krat, prvem delu sem se z Matkotom dosti krat vozil na treninge, naprimer, on je šel 2 uri prej doma, jaz pa sem vedno rad na zadnjo sekundo. Tudi na tekmo si tako, na zadnjo sekundo? Ja, nikoli ne grem ono, da bi prišel, ne vem, pol ure prej, ne. Zato pa me dosti krat življenje tepe, da kam zamujam. Na trening pa to pa nikoli. Si že bil pol tudi kaj kaznovan, tako, za kakšne zamude? Pravim, da na trening na to nikoli ne zamudim, hvala Bogu, ne vem, srečo pa skozi prijem 2-3 minute, res še nikoli nisem zamudil. Tako pa se zmenimo, kje za kakšen obisk, to pa skozi. Zmenjenje pa 6, jaz prijem ob 7. Služba je služba, družba je pa družba. Ja, zdaj pa, če bi se, ne vem, vozil sem se naprimer Mursko, nikdar ne veš, kaj bo na cesti, ampak vseeno
skozi je še prišlo. Skozi, tako da. Hvala Bogu. Ampak vseeno, ko se, ne vem, kot igralci ponavadi prijete na klub, ne vem, 2 ure prej, ponavadi na tekmi, ne, uro pa pol minimum, koliko ste imeli večinoma? 2 Uro ure, pa pol, uro pa pol. uro pa pol. Gre malo ritual čez zelenico, to počneš? Sem dosti krat delal, zdaj pa ne več toliko. Zdaj pa ne vem, jaz sem rad tak garderobi, pač rad imam svoj mir. Nimam rad, da nekdo dosti govori, da mene nekdo dosti nekaj razlaga, kaj naj delam, pa to res imam pač rad svoj mir. To je mogoče edina taka stvar, da sem res glavo sam pri tej stvari. Sigurno pa ne kaki telefon, pa to pa dan tekme. To je prepovedano. Ja, niti sam ga ne upravljam. Pač, ko je trening, pa to še nekam gre, ko je pa tekma, pa je čisto drugače. To je tudi pravim, tako kot sem ti prej rekel. Tudi trening čisto drugače, kot tekmo naredi. Pač ne vem, zakaj je to tako. No, vse to me zdaj zanima, ne? Se praviš, da se malo makneš, a pol imaš kak svoj, ne vem, narediš kako aktivacijo že sam, se povalčkaš kaj, imaš kaj od tega, da je vse neka rutina? No, sigurno mogoče kako masaža oziroma da malo zgodi, pač tudi fizioterapeuti, kakve mišice oziroma da pač zmasira malo in to je pa vse zdaj, da bi jaz, ne vem, kaj dosti stretching ali pa kaj tega delal, nisem nikoli, ne. Ni to za tebe? Ne, samo da se čim prej začne. Pravim, jaz, če bi lahko bi, ne vem, naštimo pridite, fantje, 45 minut pred tekmo oblečite se, pa gremo gor. Okay. Jaz bi bil tak. Vem pa poznam pa igralce, ki pač prijejo 2 uri prej, pa vsak ima nekaj svojega, ne, in zaradi tega je pač fuzbal zanimivi, ne. Ja. Zanimajo me pač ti rituali tudi, ne, pravim, marsikdo, ne vem, sploh napadalci sem ugotovil, da doskrat delajo neke vizualizacije, ne vem, kako streljajo na gol, pravi, da je že ta malo mentalnega treninga tudi preden pride na igro. Vem. Ja, kaj ti vem, mogoče v Celju, samo tudi ne, tak, parkrat se mogoče imel tako, da vem, zvečer vem, da sem se ležim tu doma, pa ne vem, tak, kaj bi dal, da se mi zgodi ta moment v tekmi, ali kak bi temu rekel, da sem si nekaj predstavil, vizualizacijo. Zdaj pa v zadnjem času pa niti ne toliko. Zaupaš v sebe, to je to. Čuj, koliko si pa ti pa sodniki, rečemo, bil kaj do zdaj v svoji karieri? Kak da je, ne? Ne, saj. Kak kjeri sodnik, če pravim, jaz sem na igrišču jaz nisem jaz, ker zdaj privat, pa je to čisto druga stvar, strani, kdo me pozna, pač ve, kaki sem privat, pa kaki sem na igrišču in jaz tudi sam vem na igrišču, da pač vem blackout, da mogoče niti ne vem, da nekaj naredim, pač toliko sem notri v tistem, da sploh pa če vidim, da se mi dogaja krivica, oziroma da vem, da imam jaz prav. Isto vem takrat, ko smo igrali s Triglavom, ko je bila roka v zadnji sekundi in nam se je šlo za prvaka, pa ni piskal penala. Pa je že piskal fertik tekme, pa jaz njemu nekaj rečem, samo da rdeči karton. Ja, hitro, za sodniki, ja, pa maham tudi dosti rad, to sem tudi dosti sestankov v Celju. Zakaj toliko mahanja, ampak to je že podzavestno. Imaš več kontrolirati, pa ne gre. Imaš več teh konfliktov z sodniki takrat, ko si v formi, ali takrat, ko nisi v formi? Ne, sigurno, ko nisi v formi, ko iščeš povsod neke, kako bi rekel, izgovore, če bi lahko, da je vse drugo krivo, samo ti nisi kriv, realno. Ampak, ko si v formi, pa ne vem, spet hočeš biti vedno boljši, pa če se nekaj slabega zgodi, je isto tako. Ampak sigurno, če nisi v formi, te ti je vse drugo krivo. Kje ti vidiš pri sebi, da imaš največ primanjkljaja, ali pa kje bi mogel največ vložiti, da bi še bil boljši? Kaka duel igra, sigurno, pa obramba, to definitivno, to dvoje. Kaj to pomeni, reakcija v fazo branjenja? Tako, jaz še reakcijo mogoče naredim, ko se žoga zgubi takoj, sam potem pa, da treba laufati nazaj, to pa mi je, vsaj laufam, samo raje naprej. Sam ne uživaš toliko tem, ali kaj? Raje bi naprej, če bi tako. In pa duel, sigurno. Sicer vem, da
težko je z nekim iti v duel, ko je, ne vem, 20-30 cm večji od tebe. Ampak ja, pač. Leva, desna noga ti je pa vseeno. Ja, to je mogoče tudi zaradi tega, ker sem bil poškodovan in pač desna noga je bila toliko. Sem pač z levo dosti delal in tudi v prvi ligi, jaz mislim, da tudi tu goli leva, desna noga, mislim, da z glavo mi pa še ni uspelo, tako da upam, da mi bo. A z glavo ga še nisi dal, ne? Pa še nikoli nisem dal gola, ko sem prišel v igro. A s klopi tudi še nikoli nisi dal gola? V slovenski ligi ne, nikoli. Niti enkrat. Zanimive statistike. Prav hočem prekiniti to enkrat. Zato možda začne, tudi se boljše počuti, ko začne tekti, to sam pri sebi, ne. Dosti mi je lažje, ker vem, da, ne vem, dosti krat prvih 10 minut, pač, ko da hočem začutiti, kak igra gre, pa tako malo gledam, pa tako sem bolj. Pa tekomaj, to mi isto Kosič rekel enkrat, kaj prvih 15 minut te ni nikjer, ali pa ko včasih pogledam Instat, prvih 15 minut ni bilo niti ene akcije, pa nič potem, ko manj gledam. Tako da, je lažje začeti tekmo, ko bo priti noter, to, ker če prideš notri v 6 minuti, recimo, se glih zaštardaš v 80. Ja, veš, to je zato, ko se slabo ugreješ, ne? Možno. Saj to je tudi en tako, če se samo ogrevaš, se nikoli neš tako ogreval, ko pa če te trenera. Razen, če si res taki karakter. Zagotovo. Zato je fino, če se razvijajo neke te rutine, ko jih imaš, ne. Zato sprašujem tudi, ker nekateri imajo zelo zanimive rutine in pol pač... Ne, jaz rabim vedno nekoga, da me gani. A ti rabiš, tvoja rutina je, da imaš enega od zadaj. Enega tu gori in te jaz lahko prem. Prvo, da ti reče, da ne moreš, ne, pa da si slab, pa da nisi sposoben, to te motivira najbolj. To mi je bilo najboljše. Ti tega ne veš narediti, ja bom. Ok, daj reč mi, kjer ti je pa v slovenski ligi kot obrambni igralec, ki si se srečeval z njim na 1-1, bil najbolj neugoden? To pa je dobro vprašanje. Toliko se mi jih menja, da več ne vem, koga bi rekel. Ampak da ti je povzročil, ne vem, da se spomniš na kaki tekmi, da ti je povzročil res vsak kontakt, ko si ga imel, da si ga začutil malo nagležno. Enkrat se spomnim Gopca, Sebastiana, 10 let nazaj. Ja. Kupim si nove kopačke, končno neke nove kopačke. Mislim, da zdaj 3 dni stare, majke. Celje igramo, 5-6 minuta. On pa s tistimi, kaj mi World Cup kopačke. Cela raztrgo, jaz, 100 evrov, koliko 140 daš za kopačke, 3 dni stare. Mi pa brez plače, brez vsega. Jaz se veselil onih kopačkov, da ne vem, kaj 3 dni mi ne vem jih strga. Meni je bil všeč Jukovič. Jukovič mi je bil pač ekstra igralec. In pa Zaletel, ko so skupaj z njim igrala v Celju. Tam si pa najtežji šel na treningu mimo, kaj? Ja, on je, tak je bil pameten, je bil ful. Saj sicer najtežje si šel mimo Stojinoviča, ker je bil toliko hiter, pa toliko je tepo, da nisi vedel, kaj pričakovati od njega. Drugače Zaletel pa ja, koliko je inteligentno, pa to rešilo stvari. Da te je prebral. Bi še hotel z njim igrati, oziroma če vas tako rečem, bi ga rad z veseljem na svojih. Na kjermu štadionu pa si najrajši igral pol? Do zdaj? Sloveniji? Črno-beli? Ja, kaj te vem, ki je naravno. V Aluminiju sem dal najlepše gole, to sam ni tam najlepše. V Celju mi je bilo, Celje po Stožice sicer, če gledamo zdaj tak igrišče, pa to pa Maribor, ja. Vzdušje pa to pa je sigurno Mura pa. Hotel sem te vprašati tudi, rečemo, če narediš primerjavo, ne vem, igrišč v Sloveniji pa Nemčiji predvsem, ne. Koliko je to razlika v kvaliteti? Se vidi, da je to velika razlika v kvaliteti igrišča, ali smo tu nekje? Sicer ta klub, ko sem jaz bil, je pač bil mogoče tukaj slovenska liga glede igrišča. Sploh po zimi je pač bilo res slabo, no. Oni top klubi, ko so pa bili, ne vem, Hamburg, pa Hanover, pa to pa je pač drugi svet. Predvsem igrišča kot trava, kot garderobe, kot stadion, pač vse na splošno je res dosti boljše, ampak po zimi pa pravim, tudi v Sloveniji po zimi igrišča so boga, redko kateri stadion, da ima top površino. Poleti so pa tako tudi v Sloveniji vsa dobra.
mislim, da imamo v Sloveniji kar dobre pogoje z igrišči poleti. Poleti, po zimi. Poleti, ja, po zimi pa, Mogli še pa katastrofa oziroma tako hibridno igrišče naredi, da nam bo malo lažje. Ne? Se ti vidi, tu hibridno igrišče, ne vem, Maribor se mi zdi, da ima nekaj malo, pa smo igrali zdaj evropske tekme, pa spomnim Viteze, ko smo igrali drselo, kot da si na drsališču, pa je bilo, ne vem, da je ta tekma septembra, oktobra tu neki. Zelo težko. Tottenham pa je bil drugi svet, glede trave pa glede vsega to. No, to sem te hotel zdaj vprašati. Kjer igralec, proti kateremu si tako igral na igrišču, te je pa do zdaj v karieri najbolj fasciniral? Če bi zdaj rekel, da je Harry Kane sploh tam, ko smo prišli. Bilo je 2-1, nekaj takega, da je bil tam trener pri njih. Brado, Gomez, kaj je z Brado, ne vem. Brado je bil pri njih trener. Čelavi. Nuno, Espirito. Ja, on je bil trener, kaj ti vem, 70 minuti je on dal notri 3 igralce, mislim, da Moura, Kane pa Son. 20 minut je rabo biti 3 gole. In si videl, da je nekaj posebnega. Pa si opazil, Ekstra klasno. kaj ekstra gibanje, predvidevanje. Vse tudi, ko smo ga gledali, se ga je nemogoče pokrivati. Ko smo gledali vse povsod je, no. Glede na to, da je, ne vem, 1,90 m, pa da je res taki, je vse povsod je razigral ekipo, da je gole in težko ga je bilo pokrivati. Če se spomnim naših igralcev, da je nekdo rekel, pa kak vidi, če sem ga tu zraven sebe, pa mi je dal gol. Da spomnim se, da je bilo tako. Ja, on je sigurno. Pa v duelu tudi močen, ne? Ja, to so vsi videli. Ok. Lejbeč, se pravim, to meni je zanimivo, ne, predvsem ta, koliko si rekel, ne, ko za te najboljše vsi rečejo, ne, si zraven ali pa ne vem, duel ali karkoli, v glavnem, da ni veliko, kar bi jim manjkalo, ne, se pravi, njim težko podelati, podrgniti, steč, skočiti, ne vem, karkoli pa že, no. Pa tudi res, da tudi dobi tako žogo, da je, ne vem, mogoče v Sloveniji nekdo naredi to gibanje, pa mu oni drugi ne da žoge, ne, tam pa dobi žogo v pravem momentu na pravem mestu. Ja, vse skupaj se nekako, ampak ja, sigurno je top 5 napadalcev na svetu. Ja, se kar strinjam, ja, bi dal tu zraven jaz. Reč mi, kjer ti je bil pa do zdaj top moment v tvojej karieri? Moment bi sigurno rekel, da naslov prvaka, ko smo bili z Celjem. Ne bi rekel samo ena sezona, ampak mislim, ne samo ena tekma, pač cela sezona bi rekel. Nekaj posebnega, no. Ker nobeni verjel v nas, ker smo pač tako bili ekipa tudi pravim, kot sem že na začetku rekel, nobeni bil neki individualno, da bi ne vem kaj delal. Te smo pa na koncu imeli, ne vem, vsi 4 napadalci gori na 10 golov. Vsako tekmo smo prihajali po 3-4 smrtne situacije. Jaz sem vedel, ko sem šel že v tekmo, da vam dal golov po podajo. Taki feeling sem že imel takrat in to je bilo pač nor. Ko greš že v tekmo, poveš, da boš zmagal res. Pa na koncu še igral od lige, ne? Ja, vse se je poklopilo, no. Tam pravim, to je zaradi tega 3 leta, ko si z enimi istimi fanti skupaj, ko veš, kaj komu paše, je dosti lažje, ko pa ne vem, vsako leto menjati 10 igralcev, je pač skoraj nemogoče narediti nekaj drugega. Ok, zdaj midva tekmo smo odigrala, jaz bi te prosil še sam tu, tako na koncu, ene 2 sporočile, ki bi jih dal. Eno je, kako sporočilo bi dal mladim igralcem, ki jih želijo ali pa imajo željo enkrat iti po poti Mitje Lotriča. Tako sem rekel, kaj bi dal, da imajo glavo, da imaš to glavo pri mlajših letih. Vsak sam sebe pozna, vsak sam sebe najbolj pozna in ve, kaj si želi. Jaz pač pri sebi bi mogoče spremenil to, da moraš biti res pripravljen v glavi, če greš nekam v tujino, oziroma da ne smeš iti v tujino, ko si napol, ampak moraš iti v tujino, ko si res že nekaj naredil, oziroma da si prepričan res v sebe, da lahko tudi tam uspeš, da boš odigral dobro sezono.
To bi jim jaz svetoval. Pa sigurno jaz pri 16-17 ne bi šel v Alpine. Ker vidimo, da se je res večina vrača domov. Kaj pa v procesu treniranja? Pa to bi še tukaj dodal? Vse tako se je fuzbol se je tudi spreminjal zadnjih, ne vem, ko sem jaz začel, bil čisto drugačen fuzbol kot zdaj. Zdaj se dosti dela, zdaj ne moreš več kaj dosti zgoljufati, včasih ni bilo teh GPS-ov, zdaj pa trenerji pač vse vidijo, če nekaj malo manj narediš, je takoj kaki sestanek, oziroma ti povejo, to moraš več, to moraš manj, tako da ni več šparanja, bolj roboti, če bi lahko se. Ok, kaj bi pa staršem svetoval, ki imajo otroke, glede na to, da si zdaj ti tudi starš? Jaz kot starš, na primer, svojega otroka nikoli ne bi silil v določeno stvar, nikoli ne bi rekel, ti boš zdaj nogometaš. Jaz sem tak, kaj hoče biti, to bo, in podpiral bi, kot starš bi podpiral svojega otroka pri tem, kar on želi, ne kar jaz želim. Okay. To bi jim jaz svetoval, mislim. Ker dosti krat vidim, oziroma se dogaja, da starši želijo dosti bolj kot pa otrok, da se uspe, in mislim, da je to težava, ker prvi vrsti je otrok nesrečen, potem pa še starš, mogoče celo jezen, zakaj mu ni uspelo. Ok, dobro. Sma še kaj pozabila, da bi ti želel poudariti? Bila kar izčrpna debata. Vedno bi se našlo še kaj. Ja, saj pravim, lahko bi pravim, o kakih stvari lahko govoriš cele dneve. Ko še ne vem pozabil v Nemčiji, na primer, vem, da smo pred treningom z lopatami kidali sneg dol za metne traje, pač to ne vem nikoli pozabil. Pa si v Nemčiji, ko si misliš, da je res vse urejeno. Sneg smo kidali tam. Preden je rekel, za ogrevanje bomo pa kidali sneg, pa smo dobili lopate, pa smo kidali sneg, te smo prišli naprej. Si imel team building, a? Pa za banci je malo. Ok. Hvala ti za čas, vem, da si že malo tudi z glavo proti tujini usmerjen. Hvala, da si bil gost moj. Upam, da še kdaj, pa upam predvsem, da boš imel dobro sezono, da se ti spet odpre, ne? Hvala, z veseljem. Da ti babica kako kosilo pošle dol. Ja, zdaj bo malo jokala, ko grem 100%. Je že jokala. Ok, pa jaz še sam odpiskam outro, pa me počak še, prosim. Ok, super. Okay. Hvala. Odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra Gol. Z vami sem bil Igor Fenko in celotna ekipa oddaje iz Centra Gol, ki se vam zahvaljuje za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Upamo, da uživate v pogovorih in spoznavate nogomet ne le v zmagah in porazih. Vabimo vas k poslušanju vseh oddaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Cast, Apple Podcast, TuneIn, YouTube in pa še kje. Še enkrat pišite, pobrskajte na naši spletni strani. Če so vam oddaje všeč, nas sledite in všečkajte na Facebooku, Instagramu in YouTubeu. V glavnem, pišite, sodelujte, še enkrat hvala in se slišimo naslednji petek. Uživajte še naprej.